Kultura nas spremlja na vsakem koraku, nas že odnegdaj bogati, opogumlja, bodri, nam daje upanje. Ne glede na to, kaj vse nam daje, da brez nje ne moremo preživeti, pa se tega vse premalo zavedamo. Kultura nas bogati. Mislim, da je dostopna vsem in če le želimo, jo lahko spustimo v svoje srca, kot je rekel tudi nagrajenec gospod Aleš Štegar. Res je, da bi morala morda kultura biti dostopna še bolj, zato skrbimo tudi razne institucije, posamezniki, društva na Ptujskem, da na široko odpiramo vrata ob raznih praznikih in tudi sicer, se pravi z namenom, da tega ne počnemo zase, ampak za vse ljudi. Na osrednji slovesnosti so podelili priznanje Zveze kulturnih društev Ptuj, plesni sekciji Pelegrina, plaketo Zveze kulturnih društev folklorni skupini Bolnišnice Ptuj in plaketo Franca Lačna Mariji Štöger. Olenki mestne občine Ptuj sta prijela zasebna glasbena šola v samostanu svetih Petra in Pavla ter Tomaž Plavec. Nam je to potrditev, da smo na pravi poti. Da smo na pravi poti ne pomeni, da je to samo delo ene manjše skupine, ampak pri nas, na naši šoli, nas je veliko. Smo zaposleni, vodstvo šole, zaposleni in seveda naši otroci, učenci in pa njihovi starši. Vsi skupaj delamo zato, da bi glasba bila vedno med nami, da bi bilo to nekaj, kar nas v tem težkih časih nekako dviguje. Seveda je tu prisotno eno veliko veselje in ponos, vznemirjenost, kot avtor sem podobno vznemirjen ob samem delu. Še enkrat bi omenil ponos, ker v bistvu gre za eno potrditev mojega sicer zelo kratkega, to so 3 leta, kiparskega udejstvovanja, zato je ta nagrada še toliko močnejša. Velika Olenka je za izjemne pesniške, pisateljske in esejistične dosežke ter organizacijo festivala Dnevi poezije in vina odšla v roke vidno ganjenega Aleša Štegra. Moram reči, da me je presenetlo, ko sem zvedel za to kandidaturo, ker sploh nisem na to nek način mislil. In se mi zdi toliko lepše, ker je dejansko se mi zdi dano iz polnega srca in nek način priznanje za zadnjih 30 let dela. Čeprav jaz se začutim šele na začetku svoje ustvarjalne poti in najboljše šele pride. Prešernov dan ni le dan, ko se spomnimo na izjemno zapuščino našega največjega pesnika. Je tudi dan, ko poglobljeno razmišljamo o pomenu kulture. A ne le na ta dan. Kulturi moramo postiti blizu, ceniti moramo trud in delo ustvarjalcev, saj bomo brez nje težko preživeli. Ptujska glasbena šola je bila med 4 izbranimi, ki so sodelovale kot gostiteljice tekmovanja za točno določeni instrument. Letos izvajamo 4 glasbene šole, naša na Ptuju, Karol Pahor, glasbena šola Slovenska Bistrica, glasbena šola Ormož in konzervatorij za glasbo in balet v Mariboru. Na Ptuju letos gostimo mlade trobentače in trobentačice, tudi veliko punc je že na tem instrumentu. Začnemo ob 10. uri, 20 tekmovalcev je na programu. Vsi, ki bodo pa se dobro odrezali, se pravi prejeli najmanj 90 točk in s tem prvo nagrado, se bodo uvrstili na državno tekmovanje, ki bo meseca marca. Tekmovalci so bili razvrščeni v 3 starostne kategorije, ena skladba je bila predpisana, 2 so si izbrali sami, minutaža pa je glede na starostno kategorijo naraščala. Ocenjevala jih je 3-članska komisija. Žirija na takšnem ocenjevanju ocenjuje zelo veliko stvari, ki jih mogoče navadni poslušalci ali pregledalci ne razumejo. Od tona, od tehnike, od stakata, od dinamike, muzikalnosti, en velik skupek enih elementov glasbenih ocenjujemo in to. Pol strnemo v eno skupno oceno in to je to.
Kvaliteta mladih trobentačev v Sloveniji je na visokem nivoju. Kvaliteta na trobilo v Sloveniji je na izredno visoki ravni, kajti sedaj, danes tukaj poteka tekmovanje za osnovno stopnjo, to pomeni za nižjo glasbeno stopnjo. Potem imamo še pri nas srednje šolstvo in visoko šolstvo. In kot taki smo tudi v svetu zelo cenjeni in naši študenti potem, ko grejo v tujino, jih povsod spremejo na široko. Tako da, kar se tiče pri nas tega, je vsako leto boljše. Vsako leto se več zahteva, tako povsod na vsakem področju. In zadovoljni smo in veseli, da stvari tečejo naprej in se razvijajo vedno bolj in bolj. Tudi na Ptuju je igranje na trobento in pihala nasploh popularno. No, za trobila opažamo v zadnjih letih malo večje zanimanje kot prejšnja leta, kar nas seveda zelo veseli. Kar nekaj časa so bili trobilni inštrumenti zapostavljeni, zdaj pa se že trend obrača navzgor. Moram reči, da iz naše glasbene šole letos na regijsko tekmovanje pošiljamo 11 tekmovalcev na tukalih, na trobilih in na harmoniki. Glasbena šola Karola Pahorja Ptuj sicer mladim pri učenju ponuja mnogo širši spekter instrumentov. Profesorji pa so tisti, ki se odločijo, kateri učenec je na svojem instrumentu dovolj kvaliteten, da lahko šolo predstavlja tudi na tekmovanju. In maske ter vse ostale dodatke, tako za otroke kot starejše, si lahko od začetka tega meseca priskrbite v priložnostni trgovinici Arba da Karba v Fürstovi hiši. Arba da Karba, beri nazaj in čaraj naprej. Imamo pa vse dodatke za pust, torej vse za karneval, pustne kostume, pustni make-up, pač čisto vse, kar si lahko kdor zaželi. Potem balone, seveda, balonske dekoracije in pa vse za rojstni dan, kar še pride. V bistvu Arba da Karba, beri nazaj, čaraj naprej, pa je slogan, ki v bistvu se nekako drži nas, mi čaramo z vsem, torej čaramo z pustnimi dodatki, s kostumi, z baloni, z vsem pač čaramo. Prisotni so tudi na spletu. Spletna trgovina tudi deluje, noribaloni.si, Arba da Karba pa je trgovina zdaj tu trenutno pač v Fürstovi hiši, se bomo pa verjetno v prihodnosti preselili nekam drugam. Z mestno občino Ptuj namreč že poteka intenzivni pogovori o najemu katerega izmed praznih lokalov v starem mestnem jedru. Za trgovino in animacijami stojijo profesionalci Zoom Kreative. Zoom Kreativa je razširila svojo dejavnost z to trgovino. V bistvu bo trgovina ponujala prav vse, kar tudi delamo. Torej, delamo animacije, možnost bo nakupa vseh rekvizitov, ki so za animacije potrebni, torej šalčke, krožniki, prtički, razni dodatki, tematski, baloni, žonglerski rekviziti, pametne igrače, torej tudi bo možno kupiti kakšno darilo. In seveda vse za poroke. Animacije so sicer vedno bolj popularne, marsikdo pa se teh veščin želi tudi priučiti. Torej, delamo na mlajši populaciji, se pa pojavlja interes vedno večji tudi za mogoče tiste mladostnike ali starejše, ki si želijo poskusiti in želijo osvojiti te veščine žongliranja. Mlada energija, sveže ideje, novosti in vedno zabavni triki bodo tako v njihovo trgovinico kot na druženje z animacijo v teh dneh nedvomno pripeljali veliko ljudi. V začetku meseca decembra lanskega leta so uradno v bivših prostorih prodajalne Bajkek na Jadranski ulici 20 na Ptuju odprli novi športni center BeFit. Prvi odzivi so odlični. Dejansko res hodijo od teh najmlajših, triletnih, pa vse tja do starejših seniorjev obiskujejo, ker za vsakega se nekaj najde. V centru deluje 5 strokovno usposobljenih vaditeljev, kateri izvajajo skupinske in tudi individualne vaje ali programe. Nekaterim ljudem enostavno mogoče niso toliko pri srcu skupinske vadbe in bi radi mogoče individualno obravnavo, zato jim želimo ponuditi ta individualni pristop. Posebne programe imajo tudi za otroke, ki se imenujejo Mini B, Maxi B in ZB.
Otrokom ponudimo plesne treninge v treh različnih skupinah, torej od 3 let do 6 let, od 7 do 11 in od 11 do 15 let. Prijeten, pozitiven občutek dobi večina udeležencev ob izvajanju različnih vaj v športnem centru BeFit. Pilates, funkcionalni pilates, zumbo, oblikovanje telesa in krožni hit trening zaenkrat. Katera izmed teh skupinskih vadb je pri vas največji hit oziroma katero bi vi izpostavili in jo tudi malo opisali? Trenutno še je vedno največji hit zumba. Smo pa uvedli trenutno tudi novo vadbo in to je oblikovanje telesa. Prvi odzivi so bili res odlični. V današnjem hitrem tempu življenja je priporočljivo gibanje in rekreativno ukvarjanje športom. Področje rekreacije je vsak primer področje, ki bo naraščalo. Zavedamo se pomembnosti gibanja vedno bolj in z rekreacijo se dejansko lahko ukvarja vsakdo. Ne? In dokaz, da prihodnost v tem je tudi ta mladi tim, ki se je smelo lotil tega področja. Treningi in vadbeni programi potekajo po točno določenem urniku. Vse objavljamo na svoji spletni strani bifit.si, na Facebook strani Bifit Ptuj, pa tudi na Instagramu Bifit Ptuj. So pa vsi brez predhodne najave tukaj dobrodošli. Predstavnice društva Bifit so svoj program, katerega so se naučile na skupinskih vadbah, predstavile na prireditvi športnik leta 2016 v mestni občini Ptuj in so z njihovo dinamično točko navdušile obiskovalce v kulturni dvorani gimnazije Ptuj. Obe enoti urejanja prostora, tako LV20 in LV21, sta namenjeni gradnji stanovanske soseske. Prva gradnji 30 prostostoječih enostanovanskih stavb in 5 povezanih hiš, dvojčkov, druga pa gradnji 12 samostoječih hiš. Na seji pa so svetniki opozorili na problematiko Vodove ulice in ulice Jožefa Lackove. Kje bo recimo, ne vem, na pamet bom rekel, betonarna kuhar, kje bo z svojimi težkimi temi hruškami in tak dalje, kje bo jo vozil mimo osnovne šole Ljudski vrt. Ljudje, dragi, dajte si pogledati. No. In zato mi sicer razumemo, da so parcele, da je to razdelano s prostorskimi plani, podpiramo novo gradnje, se pravi, dajmo omogočiti, da ne vem, tudi mlade družine in tako dalje, da se jim to omogoči, da tu delajo. Vendar do predloga, ko bo, če ne bo rešeno, torej ta infrastruktura, potem pač predloga povemo, da ga ne bomo mogli podpreti. Veseli me, da sta oba odbora in za gospodarstvo in za infrastrukturo zapisala jasno dikcijo, da je potrebno vzporedno z tem, ko se zgore začne graditi oziroma dovoliti gradno, je treba izvesti projekt in rekonstrukcijo ceste Jožefa Lackove. Ne morem verjeti, da tak z levo roko zamahnejo naši urbanisti, češ saj se ne bo vseh 52 enot gradilo v enem letu. Glejte, če se bo vleklo to 20 let, še toliko slabše ob taki cesti, potem že ceste več ne bo. Mislim, da to ni samo nezadovoljstvo tistih krajanov, ki živijo na tem območju, ampak zadeva ne samo naša četrtna skupnost, ampak komplet mestno občino Ptuj, da začne bolj skrbeti za to, da se infrastruktura uredi, preden se izdajajo gradbena dovoljenja. O rekonstrukciji omenjenih cest pa župan. Se bodo hiše gradile postopoma, da bomo ta pobrani komunalni prispevek lahko namensko porabili za rekonstrukcijo te povezave. Jasno je, da ti tekoči prilivi ne bodo dovolj, da bi lahko to rekonstrukcijo ceste, če bi šli na rekonstrukcijo obstoječe ceste Jožefa Lackove, za povezavo do tega OPPN-ja ti prilivi ne bodo dovolj visoki, zato bomo pač mogli sredstva zagotoviti iz občinskega proračuna, kar pa lahko že zagotovimo v leto 2018-2019. Jaz mislim, da smo v 2 letih sposobni sfinancirati to rekonstrukcijo ceste pa še vodove verjetno. Gradnja mirne stanovanske soseske bo zagotovo prinesla tudi rešitev stanovanske problematike mladih družin. Tudi v proračun bo zaradi komunalnega prispevka steklo nekaj evrov več, a do takrat bo, kot so opozorili svetniki, treba urediti še problematiko cestne infrastrukture.
Z vidika varne mobilnosti AMZS skrbi ne le za svoje člane, temveč za vse udeležence. Po vsej Sloveniji imajo mrežo svojih poslovnih enot, nedavno pa so otvorili prenovljeno ptujsko enoto. V katerih lahko naši člani koristijo vse te prednosti in pa storitve, ki jih članstvo Avtomoto društvo, Avtomoto zveze tudi zagotavlja. Sveda, tako kot se posodje, tudi ta točka zelo pomembna, predvsem zato, ker na tem obročju dela kar nekaj društev z predvsej člani, ki pravzaprav ne morajo koristiti teh storitev, če nimajo v bližini tega poslovne enote, ki lahko to izvajajo. Se mi zdi v bistvu, da najprej bom rekla, si ekipa, ki dela v poslovni enoti Ptuj, zasluša v bistvu krasne prostore za to, da lahko v bistvu svojim članom in pa v bistvu strankam, ki prihajajo dnevno, zagotavlja dobro kakovostno storitev. Predvsem si želimo, da se člani pri nas dobro počutijo, da pridejo večkrat, ne samo po storitev, tudi mogoče kdaj samo po nasvet. Skratka, da smo za njih tukaj, no, v bistvu, zato smo veseli, da smo danes na Ptuju in da lahko zagotovimo v bistvu, no, neko novost tudi na tej strani Slovenije. Ponudba zajema opravljanje številnih storitev. Tukaj se opravljajo tehnični pregledi za osebna vozila, tovorna vozila, motorna kolesa. Opravljamo tudi preglede tahografe, identifikacije, homologacije, podaljšanje zavarovanj in registracij, podaljšanje zavarovanj pri zavarovalnici Sava, Triglav, Sava, Adriatic, Generali, izdaja vozniških, mednarodnih vozniških dovoljenj, izdaja za uporabo tretjega vozila in vse ostalo, kaj je povezano z članstvom AMZS-ja Pravega prijatelja. V novih prenovljenih prostorih na Ormoški cesti se bo 20 zaposlenih trudilo zagotavljati vse potrebno, da bo vaš jekleni konjiček na cesti res izpraven, varen, vi pa brezskrbni. Utopija, arheologija raja, omaž a Fernando Arabal je predstava, ki je poklon Arabalu. Avtor koncepta Jan Krmel pa je izhajal prav iz dramatikove drže do sveta. Utopija je razumljena kot obstoj neobstoječega, odsotnega, drugačnega. Njena osnovna narava pa je, da preobrazi resničnost znotraj naše percepcije. Disfunkcionalni par Fando in Liz potujeta skozi zgodovino, skozi puščavo in iščeta neobstoječe, mitično mesto, kjer se jima odpirajo potencijali utopije, tako čudoviti kot brutalni. Zasedba v predstavi hodi po tanki meji med življenjem in smrtjo, med fizičnim obstojem in večnostjo. Panorama je bila glede na številne strokovne geofizikalne raziskave v preteklosti pomembno območje, pod katerim se nahaja del rimske zgodovine. V mestni občini Ptuj so se odločili, da bodo to območje uredili in ga bodo še bolj približali domačinom ter ostalim obiskovalcem našega mesta. Mi želimo iz panorame narediti najprej mestni park in na koncu tudi arheološki park. Zakaj takšen vrstni red? Sveda, na koncu bo to arheološki park, vendar vemo, da narediti arheološki park, to je povezano z velikimi sredstvi, ki seveda v tem trenutku nimamo. Lahko pa najprej navadimo ljudi, da prihajajo na panoramo, da čim več zvejo panorame, ne? In kasneje, ko bodo sredstva na voljo, bodi si občinska ali državna, ali tudi evropska sredstva, potem počasi iz tega nastaja arheološki park. Izvajalec del na panorami so javne službe Ptuj, ki so z deli pričeli ob koncu lanskega decembra. Najprej smo naredili izkope za pohodne poti. To vse je potekalo ob nadzoru arheologov. Potem kasneje smo izvedli nasutje drobljenca, vsega tega pa se je naredilo nekje v dolžini 800 metrov. Dela so bila zaradi zimskih razmer prekinjena in se bodo nadaljevala približno v tednu dni. Naslednja dela so ta, da dokončamo z nasutjem in z izkopi. Ostalo še nekje 100 metrov izkopov in približno 300 metrov nasutja. Potem pa bomo začeli z vgrajevanjem lesenih robnikov. V bodočem arheološkem parku bodo po točno določenih mestih uredili sprehajalne poti. Zadeva je sprojektirana in zasnovana tako, da poteka
pohodna pot iz spodnjega dela od državne ceste na vrh panorame, potem pa še dve poti, ki se priključujeta na javno pot oziroma na javno občinsko cesto, ki vodi na samo panoramo. Malo niže v sredino bo umeščen trg, na trgu bo en pitnik za pitje vode, ob poteh pa bodo razporejena klopi, koši za smeti, koši za pasje iztrebke in pa infotable. Panorama bo tako postala še ena izmed izjemno atraktivnih turističnih točk Ptuja, ki bo povezovala bogato rimsko zgodovino, kulturo, sprostitev in rekreacijo. Tukaj bi radi povezali na eni strani bogato rimsko zgodovino, ki jo panorama vsekakor ima, in na drugi strani tudi kulturo, kulturno dediščino in pa tudi sprostitev in rekreacijo. Vrednost te investicije je okrog 80 000 evrov in prvo izmed najverjetnejših nekaj faz prenove bi naj zaključili do konca meseca marca. To je dolgoletni projekt, verjetno 20-30 let, ampak na koncu bo tukaj en čudoviti arheološki park. Da bi ljudi začeli navajati na panoramo, da bi še več zahajali, kot že zahajajo, pa zahajajo, ker je panorama lepa, bomo v letošnjem letu se pravi namestili tam en premični gostinski objekt z neko teraso, z mizicami, z ležalniki. To bo neka višinska ptujska mestna plaža in verjamem, da bodo ljudje se pravi, z veseljem hodili po teh urejenih, po teh tam posedeli, kaj popili, pokramljali in imeli čudovit pogled na mesto. Ptujski študenti so dijakom pomagali olajšati odločitev glede izbire nadaljne študijske poti, zato so jim predstavili posamezne smeri. Glavni namen tega projekta je dijakom tretjih in četrtih letnikov ponuditi neke pristne informacije o študijskih smerih. Torej, mi smo izvedli anketo, katere študijske smeri so najbolj želene in potem jim želimo pač ponuditi take informacije, ki so osebne izkušnje študentov, ki so bolj otipljive od tistih, ki jim jih ponudijo na informativnih dneh. Prav zato je projekt še kako dobrodošel, se študenti dijakom v sproščenem vzdušju ponudijo realne informacije in to, kako so sami doživljali svoje prve študentske izkušnje. To, da res nekoga lahko osebno vprašaš, kako je na neki študijski smeri, kakšne so možnosti, da ti nekdo pove, kaj v bistvu lahko z neko določeno izobrazbo, potem tudi v resnici praktično delaš. Ker veliko smeri je samo ime in si ti predstavljaš lahko nekaj čisto drugega, kot potem v resnici. Za katere smeri pa je bilo največ zanimanja? Največje zanimanje je definitivno medicina, farmacija, zelo malo zanimanja je za pedagoške smeri, tudi za pravo je manj zanimanja, tako da v bistvu sta ti dve smeri bili daleč najbolj, no, medicina in farmacija. Dijakom so predstavili tudi predmetnike, urnike, način dela, kako se lotiti učenja, kakšen je obseg snovi pri posameznih predmetih, z bodočimi študenti pa so delili tudi zanimive študentske anekdote. Gregor Samastur je stari znanec Centra interesnih dejavnosti Ptuj, kjer vsako leto razstavlja nov cikl, posvečen spominu na sinov rojstni dan. Avtor pa se preko likovnih del vrača v trenutek izgube. Tako je v 10 letih ustvaril 10 likovnih ciklov z 220 likovnimi deli. Jubilejna 10. razstava je postregla z 22 novimi deli, za katere avtor pravi, da so premišljevanja in razglabljanja v likovni govorici izbranega materiala, ki mu je nudil posebno vrsto izraznosti in možnosti osebne izpovedi v likovni formi, preko katere je lahko povedal, da je to on in njegov, le njegov spomin. Razstava bo v klubskih prostorih Centra interesnih dejavnosti Ptuj na ogled vse do 9. marca.